Furijo spod v pritličju. So pa isto, 23 ur noter, ker so v preiskavi. Jaz v preiskavi nisem bil. Ampak poznam pač, itak si v 3-4 štukih se usti. V 4 štukih je cel zapor požeto. Tako da... folk je isto, 23 ur na dan noter, zaprto prostoru. Pa imaš pa še en štuk višji, ki si pa od 12-ih... od 12-ih do 2-ih ali do 3-ih, nekaj tazga si odprt v preiskavi. Na vrh imaš pa... na vrh si pa že od 10-ih do povde do 2-ih, 3-ih, 4-ih, kukaj daj. Si odprt. Drugač pa... razmere so katastrofalne v zaporih. Hrana, ajde še nekak, da se preživeti. Čeprav meso odvidaš enkrat tedensko. Itak je na masovko vse delam, tako da... Kdo pa hrano dostavlja, kjer film? Sode, Sodexa? To so pa še posebne pa spet scene. To so... to ti je... to ti je... to grabijo. Vsak za enega konca čez druge grab. Nekaj, ali razumem, iz enke konca čez drugega na tretjega hrana bi ostaviti. Dej mu zapore, Andrej, to je dober biznis. To je noro, stari. To se kar naredniki zapora skoraj da ne skregajo med sabo, kdo bo imel kantino čez pa take. Kdo ima kantino na čez pol? Ja ne vem, zdaj je imela ena ženska, ki je vozila, ampak nul, ki je zrihtil kantino, je ponovno še pa sledi zraven. Ko so pa varnostniki? Tako govori folk zdaj, lov da ni, lov da je, ampak... Ja, ne, kantina v zaporu je kar profitibilna stvar, veš. Kaj pa dobiš tam za pit? To ti je dvakrat, trikrat tedensko... Vse, kar hočeš, vse, kar je v stacuni, vse, kar je rečeš, vse, kar naročiš. Edini zdaj so naredili, da moraš od nje direkt kupati proteine, ne smeš jih več nositi svoje noter, da se ne bi mogli kaj vnašati. In potem ti še kle naredi višjo ceno. Se pravi, povso te olup. Monopol so naredili. Izdelke iz Hoferja, recimo. Dobar, vse kakšne stvari plačaš po ceni, kakšne stvari plačaš po ful drugo. Ja, pa dobiš račun za vse. Dobiš ti vse račun, vse je uradno. Tukaj nimaš kaj. Vse je uradno, vse je v redu. Sam pač. Vse je slabo organiziran. Vidite, da se ulaga samo v to, iz kjer se vzema. Tam, kjer bi gratis nekaj naredil, da bi bilo vse lažje in bolj potekalo, tukaj ne naredijo način. Se pravi, naredijo ti strikno na teh stvareh, kjer je njim lepo prilagajen, da čim manj uložijo, pa čim več potekne ovan iz tega. Iz te industrije. A veš? To se vidi na hrani, to se vidi na pranju oblek, to se vidi na plačah zaporniških. Ti gledaš svojo plačilno listo, kako si za 850 euro delu dajo ti po 100 euro. Kam pa gledaš, ne? Državo vzame. Državo vzame? Državo vzame, stane. Kaj ena, kuhar ena, številka ena dobi 100 euro hotel v zaporu. Veš, kaj je to? V Nemčiji ti folk dela od 250 evrov naprej, 250 najmanjši, najbolj lahek del, najkrajši časa. Čim greš kakšen bolj raj ali paket, je že 400 evrov. V zaporu. V zaporu. To, a lahko pa porabiš dve kantine mesečno po 92 evrov. Un, ka ne dela, tis, ka dela pa 62, ker dobiš že tam obroke, ka dela. Pa hrano pa to. Zato pa ne, ti 30 evrov manj dovolj porabiti na kantino, ker imaš zagarantirano hrano. Tako da, če ti delaš za 400 evrov, 124 jih boš porabil za kantino mesečno, ostal ti jih bo 250, se pravi, ti nimaš denarja v zaporu, v Nemčiji, kot govorim. Nimaš denarja, dobiš plačilno listo svojo, koliko imaš na računu, pa kodo do zgori, s to kodo greš v stacuno in plačuješ. In se pravi, ti na tej kodi nabiraš skozi denar, kad ti delaš. In ti, ko prijaš vrni zavod, da ti si lahko kupaš stanovanje. V najemu zamaš, za en let plačaš. Se pravi, da ne greš v kriminal, da ne greš v nač.
Pa raz kaj, dobiš enkrat socijalno na izhodu iz zavoda. Kad ti pripade, i še to manipuliraju folk, da more delat, pa da more biti delovno aktivan u zavodu, prijavljan, pa nevijek vašem sve, da sploh dobiš socijalno kad ti pripada na uhodu u zavod. Ti kad prijaš dotar, tebe na izhodu pripada enkrat na socijalno pomoć za to da se lahko obrneš levo pa desno. I oni te pazio uciljuje na notar. Manipuliraju s tabo, a folk kad su narkomani, kad mu je žetko u redu notar, kad dobiju ono socijalno na izhodu, mu pomeni da po dva dni veselo. A dokor časa si pa v zaporu, pa nisi upravičen do socijalne podpore? Ne. Zato nisi upravičen, ne vem. Ne smeš dobivati socijalne, ampak enkratno moraš dobiti na izhodu, to ti pripada po... Aj pa je pa zakon tako. Ja. Meni so zmanipulirali, da mi niti to niso dali na konc. Plus, da sem im že prej plačil za osebni spis svoj, kad sem bil notar na prestajanju. Vse, kar sem pisal, kar sem se pisal, kar sem zdravnik napisal, kar je on, da sem mi fotokopira. Nekaj za zdravnika, nekaj za me, on tret. Oni so, niso mi dal na izhodu, pa že 3 tedne prej sem pisal, pa dal na račun, pa vse. Šele čez mesec, dva so mi poslali zrečen, vse. Zdravniška kartoteka s pošetove zrečena, ker sem bil pri zdravniku, ni. Iz prve robije je bila sam diagnostični list izjave pazniko pa to, kjer bi lahko očkodino dubo, zato kad sem si roko notra zlomu, so bile pa ukradene. Maknjene, izjave paznikov ni. Zaradi tega mi niti Mojca Wagner, Jeraj, odvetnica, ni mogla očkodine zritati. Ljudje, ki so bili zbano u sobi, so bili še zmer na prestajanju i nisu mogli pričati, ker je zgubio u godnosti. Če ti nekomu pomagaš od ozoni u takvih primjerih, te zavod prisiljuje da boš gubio u godnosti, a razumaš? Kaš na godnosti pa maš, lohnu? Ja, lahko maš u godnosti, kaj se vjerujem, da pišeš za pogojno. Pa da te na 14-65% spustio domov. To, če bo potrdio za koga tazga, kje tazga, da dobio odškodnino, ti ukineo. Ne, ti ne dajo pogojne na komisiji, rečeo da te ne smije spustiti. Pa imaš možnost u godnosti pisati za člen 3-mesečni. Ko bi to? Ja, da te spustio 3 mjeseca pred domov. To od enega leta naprej lahko pišeš, ne? Da te spustio na 3 mjeseca domov, se pravi. To, dobri, kdo? Predsednik, mislim, direktor zavoda ali predsednik države? Ne, direktor zavoda, kaj je, Miran Kandelari. On je bil takrat. Kandelari? Kaj sem bil jaz, ja. Isto nek, on je isto nek crkvena varijanta, ne se zdi, nek. Kandelari, to je Lucifer. On je bil, ne vem, kaj. Kandelabar je svetilka. Nek je bil v cerkvi Kandelari, ta, ne vem. Lahko je izvit. V glavnom... To je italijansk prijem, to se je izvit. Ja, ja, je, ja, italijansk. Kaj sem govoril? Ugodnosti. Ugodnosti, no. To so ti ugodnosti. Pol izhodi, park, da greš lahko v park nekaj pojez, da nisi notar. Pa te takve stvari, to se ti pol vse zamakne. Za 2-3 mesece, recimo, če imaš en let, koliko sem jaz bil. Nisem bil nikoli u dolgih robijah, tako da ne vem, sam sam po tistom enemu letu dosti lahko preverjal na redu s tisto 5-mesečno u Nemčiji i tu dosti vidu koliko imamo sistem u kurcu, to se dosti vidi, koliko je vse skup slabo, čez to se pač dosti vidi. Imaš izkušnjo nemškega in slovenskega zapora in lahko delaš primerjavo, ja? Ja, lahko delaš primerjavo in lahko tudi vidiš, ker jaz sem kaznivo dejanje naredil pri 21-ih, 22-ih letih. Jaz sem že mogel iti pri 27-ih ali 28-ih, ker sem se že uredil življenje v mes, pa ne vem kva vse. Sem mogel iti nota. Se pravo, kad mun sem naredil kaznivo dejanje, 6-7 let so oni meni vlekal sodni proces. Če bi mi, v možnosti, da bi mi še kaj lahko zraven pritisnal, a jaz nisem več delal. In so mi 6-7 let vlekali v možnosti, da bi mi lahko še zraven kaj pritisnal, ker so oni hoteli čakati. Se pravi, do 5 let bom obtožen, so rok da dvigne, jo je liher mesec, ali pa do izteka. Pol 2 let za pritožbo, vse do izteka za odgovor. Tako da sem skoraj 7 let čakal, da sem šel na prestajat kazan. Oni so iskali skrajni rok. Skrajni rok, vse do konca. Vse do konca, zaradi tega, ker
Kot iz Buka Life. Preprosto.